Ste imeli kakšnega popravca vi kdaj? Ja, seveda. Samo da preračunam. Fizika v srednji šoli, vse to je že splošno znano, Milič Sikirica je bil profesor in mi je že septembra vsakič napovedal popravni izpit, tako da sem imel v prvem letniku sem ga naredil v prvem roku, drugi letnik v drugem, tretji letnik v drugem, se pravi vse skupaj sem bil petkrat na popravnem izpitu, v četrtem letniku pa fizike nisem imel presenetljivo popravni izpit, sem imel pa pri Nerimi Međugorac, sem imel pa popravni izpit iz organizacije proizvodnje. Tako da šestkrat sem imel popravni izpit. Wow. Bravo. Na srednji lesarski šoli. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.